se mi zdi, da, da dober general ve tudi, kdaj se bitke ne da zmagati. In pač takrat je boljš, da greš nazaj. Esenca alpinizma je ta vprašaj. Mogoče smo v današnjem svetu navajeni, da moramo vse že prej vedeti. Pri izviru Kamniške Bistrice smo se dobili na pogovor z alpinistom Luko Stražarjem. Poskušala bom priti do izvira alpinista. No, kakšna je narava v tebi, da si postal vrhunski alpinist? Deluješ zelo mirno, ampak če pogledam tiste surove razmere, kamor se podajaš in podajate tudi s tvojimi kolegi, sigurno mora biti en močen motor v tebi. Ja, zdaj, ne vem, a se močen motor pa mirnost izključujeta? Ja, zame ja. Jaz mislim, da je to en velik nemir, ampak lahko pa me popraviš. Ja, ne, sej sigurno. Bi mogoče tešenje nekega nemira vse vodil človeka v gore, ne, sploh mogoče v malo bolj zahtevne razmere, ampak to kaj bi mogoče še malo razmisliti. Ja, kaj te žene? Rezultat? Lepota okolja, to sigurno. To pač se mi zdi, da če rečemo alpinizmu, šport, imamo res veliko srečo, da se dogaja v res lepem okolju, no. In to je kar konstanta. Ostale stvari, ki pa pridejo zraven, se pa, kot zdaj nazaj gledam, malo spreminjajo glede na življenjsko okolje. Ko sem bil mlajši, obdobja, siguran... Obdobja misliš, ne? Ja, pardon, obdobja. Ja, ja. Ko sem bil mlajši, je bilo več mogoče te mladostniške zagnanosti, tekmovalnosti in tako naprej. Ne, da je to zdaj vse izginilo. Mene je dober občutek, da si mislim, da sem še zmeri mlad in na tak način pač tudi tekmovalnost ostane in to seveda bi rad bil boljši. Ne? No, ampak čakaj, pri 30 in še malo plus let si pa ja mlad recimo za alpinista, ali si to že star? Mislim, so alpinisti starejši kot, ko sem bil mlad. Ja, ampak veliko mlajši kot recimo nekdo, ki je zdaj 50 plus in je še vedno alpinist, ne? Ja, ja, sigurno, sigurno, ampak pač določeno obdobje ukvarjanje s tem je pa vsem že preteklo in očitno dost dolgo, da se čutim, da mogoče malo drugače pristopam, kot sem pa včasih. Bolj varno, bolj modro, bolj premišljeno ali ravno nasprotno? S polno zaupanja zdaj kdaj tudi tvegaš velike stvari? Bolj tisto prvo, ne, če si ene toliko razumen, se mi zdi, da prelagaš iz mogoče neke posode, kateri je sreča prek nekih teh začetniških napak izkušenj v skledo, kjer so izkušnje. In seveda pač gorsko okolje je že po naravi nevarno, vendar se mi zdi, da znotraj tega lahko sprejemaš boljše in slabše odločitve glede svoje varnosti in če veš več, lahko tudi boljšo odločitev sprejmeš. Si se velikokrat zavestno podal v veliko nevarnost. Se pravi, tam, kjer je bila možnost, da bi odstopil, odnehal, pa si šel naprej, se to pogosto pri tebi dogajalo, se to v tistem mlajšem obdobju pri tebi dogajalo. Mene predvsem zanima alpinizem kot ekstremizem, preizkušanje meja, svojih zmogljivosti in vsega tega. Zdaj, beseda ekstremizem se mi zdi taka zelo mogoče ohlapna, ali pa če me zastopite, lahko je tudi zelo velik ekstrem, če greš teč neko noro veliko razdaljo, recimo nepripravljen. Greš res v ekstreme. Lahko greš enako dolgo razdaljo teč z veliko zalogo treninga, z popolnoma pripravljen z zaupanjem vase, ker si v bistvu podobno stvar že sprobo, pa gre za isto razdaljo. In takrat to ne bo zate ekstremno, lahko pa bo vrhunski rezultat. Ja, ampak objektivna nevarnost je tam manjša, recimo. Ne? V alpinizmu je več teh objektivnih nevarnosti, se pravi... Sigurno, sigurno. In tle gre potem še za en cel žakelj drugih stvari, ne? Izbiranje linije, časa, razmer in tako naprej. Ne? Skratka, ampak tudi znotraj tega lahko krmariš med
recimo večjo zaletavostjo, pa da samo greš, nima veze, kakšen je končen rezultat in med tisto bolj preudarno. Ki pa si zdaj, trenutno? Jaz rad verjamem, da sem preudaren. Čeprav morda, jaz verjamem, da na zunaj zgleda kakšen vzpon divji, če na hitro rečemo, ja, ekstremen in ja, tako naprej. Gledaš ampak, te stene, ne, recimo, samo na fotografijah, pa vem, da v resnici v živo so še veliko, veliko vsupljivejše. Takoj pade beseda ekstremno, ne? Ekstremna višina, ekstremni naklon, pač vse, ekstremna tekstura, kaj ne rečem, led, skala. Razumem, ampak sej, znotraj panoge, oziroma pač, če pa se ukvarjaš dalj časa s tem, pa te velike probleme, ki jih vidimo, prvič razčleniš na majhne stvari in pogledaš, koliko so rešljive, kdaj so rešljive, ne spet prijemo do pogojev, vremena, časa in tako naprej. Skratka, tebe trenutno v tem obdobju najbolj privlači ta velika lepota recimo razgledal v visokih gorah ali celo na gore, na stene. A sem prav razumela? Sigurno je nekaj estetike v temu, ja. Ja, tudi alpinist po recimo preplezeni smeri poda neke ocene svoje smeri, ki naj bi zajele težavnost. Ampak velik saj men ali pa še več pa pove zgor slika, linija in to je to. Ne? Ker je nekaj estetike tudi v tem. Ja, no ampak recimo glede na to, da imaš nekaj prvenstvenih smeri, se pravi, da si oral pot, ne? Kako to narediš? Kako se za to odločiš? Ali veš takrat, v kaj se podajaš? Ali ostane veliko... ker je to neraziskan teren, ali ostane veliko vprašajev? Se mi zdi, da esenca alpinizma je ta vprašaj. Zdaj, koliko je velik, je pač odvisen od tega, mogoče, koliko veš o steni smeri, ali pa pač sej tudi, ja, če greš novo smer plezati, je nekaj podatkov znanih, v bistvu čez dali več preko tehnologije, ki jo imamo. Ne? Ampak ja, ta nek vprašaj pa še zmer ostaja, ne, in mogoče smo v današnjem svetu navajeni, da moramo vse že prej vedeti, ja. Ampak pozabljamo pa na to, da tudi če vse prej vemo, ko bomo mi živeli to stvar, o kateri vse vemo, jo bomo ja. Živeli drugače, ne. Ja. Tako da. Mislim, predvsem življenje vprašaje, ne, postavlja takrat, kadar se podaš v neko izkušnjo, ne. Mogoče prej misliš, da si pripravljen, ko pa pride izkušnja, pa vidiš, da ne moreš se na vse, skoraj na nič se res pripraviti. Ja, na nič bistvenega. Takrat reagirati v tistem trenutku, ja. Biti razsoden, biti tam. In imaš to lastnost, pa imaš že prirojeno, to razsodnost recimo, ali so te tega gore naučile? Ne vem, eno z drugim mogoče. Aha. Preveč bi si drznil trditi za eno ali pa za drugo, ja. So učinkovanjem verjetno. In kako se odločiš, kadar prideš v nekem momentu, nekje, recimo v steni, recimo, do ene točke, ko ne veš, kaj zdaj? Kako se odločiš? Intuitivno, izkušensko, kaj ti v tistem danem momentu, ko treba najti v steni rešitev, kaj poslušaš, čemu slediš? Ta moment, ne vem, koliko je dokončen, da res ne veš, kaj zdaj. Ja. Načeloma... Ok, mogoče za sekundo, ampak potem pač pa počas moraš vedeti, kaj zdaj. Če ne veš, kaj zdaj, nehaš. Ne? Uh-huh. Ampak enostavno, imaš skozi neke odgovore, neke scenarije, B plane. Ne? Če ne bo to, gremo tja. Uh-huh. Če ne bo dobro, gremo nazaj. Do tukaj gremo lahko, ker je umik še tok pa tok varen ali pa tok pa tok zahteven, da ga bomo zmogli. Če ne, naredimo tisto. Uh-huh. Ne? Skozi biti spet prijo nazaj prisoten v tistem trenutku. Ja, samo to, tako lahko delaš preverbo. Ne? Največkrat ta odgovor dobimo od alpinistov, da to je največji čar biti prisoten, ker tam pa res ne moreš misliti na nič drugega, ne moreš pozornosti usmerjati nikamor drugom, kot samo v ta moment, v en korak, v en oprijem. Je to tudi zate največji čar alpinizma? Siguren eden od, ja, gotovo. Ker v bistvu
lahko bi, ampak ni zdravo misliti na kaj drugega. Ne? Ja. Življenjsko nevarno je pravzaprav. Tako je. Ja. Kadar veš, da recimo imamo dneve, ko smo zmedeni, recimo, ali pa ko je dan malo bolj najasen, misli niso, recimo, so bolj razpršene. No, pri ženskah se najbrž to večkrat zgodi, ampak tudi pri moških sigurno. Se takrat, si bil kdaj, si rekel, ne, danes pa ni dan za plezanje, ali ja, ne? Ja, sigurno. Pa si imel že plan, pa si rekel, ne, danes pa ni dan za plezanje. Ja, ja, že, pa ne samo enkrat. Ker se mi zdi, da, da dober general ve tudi, kdaj se bitke ne da zmagati. In pač takrat je boljš, da greš nazaj. Je zato fajn, da si mogoče neobremenjen z kakršnim koli že vplivom. A je to družba, a je to mogoče tvoja slika samega sebe, ki si jo ustvaril kot mogoče dober alpinist, ne, ta pa ne obrača, ne? Ampak zakaj ne? Ne? Pač na vse te stvari ali pa zunanje pritiske je treba paziti. Ja, ja. Greva zdaj daleč nazaj, a ne? Kako se je zgodila ta odločitev, da postaneš alpinist? Verjetno počas. Uh-huh. Trije bratje v družini smo vsi bili nori na žogo. Najbolj je prevladala oblika metanja na koš, torej košarke, ampak jaz sem bil od treh vseh najmlajši, tako da sem, ne, pardon, najstarejši, ampak najmanjši. Aha. In tako sem pol hitro videl, da ne bo iz te moke kruha. Oče pa je bil alpinist in tista oprema je ležala nekje v kleti in mene je bila zelo zanimiva. In imel sem srečo, da že v otroških letih, res na vsake toliko, sva šla v hribe tudi sprezati kakšno smer. In tisto je bilo verjetno neko seme, ki je pol v srednješolskih letih privedlo do tega, da sem sam se odločil iti na alpinistični odsek in tam začeti plezati. Mm-hmm. Tako. Lepo si opisal, ja, seme je bilo posejano in v enem trenutku je... Ja, verjetno, ker pač takrat ni bilo to nič resenga, a ne? Ja. Itak smo druge stvari počeli, kakor košarka, ni bilo časa za to. Kasnej pa pol, ja, se je sprostil čas, sem rekel, da bi probal in pol tekom let je to prerasel v res vse pore Ja, ja. Vidva z ženo sta oba alpinista, je to plus, oziroma si predstavljaš, da bi imel partnerko ženo, ki ne bi razumela tvojih odhodov v hribe. Je to plus ali je to minus, ker sta pa oba zdaj notri, ne? Ni nikogar, ki bi... Ne, jaz... bi rekel, da je to plus. Seveda, se to ne pomeni, da ni nobenih vprašanj, dilem, pogovorov, kaj pa kako zdaj zapeljati zadevo, ampak tista osnova, da plezanje obema nama nekaj pomeni, pa je postavljena. Ne? Potem se tudi privat večinoma pogovarjata o gorah, hribih, načrtih v zvezi s tem? Tudi ampak, ali samo? Ali predvsem? Ne, ali predvsem? Veliko se pogovarjava. Ja. Veliko se pogovarjava o temu, ampak je pa tudi še kakšen drug del življenja, ki doda pisanosti. Tako da nisva vsega zanemarila. Pa stavka, no, lepo to slišati. A sta v kakšnem trenutku tudi rivala? Tekmujeta med sabo, kljub temu, da je to ženska, ti pa si moški, ampak vseeno? Uf. Ne bi rekel. Ona s tabo? Ne, bolj mogoče, da v smislu ekipe naveze. Ja. Ker sva pač v istem čovnu in se mi zdi, da si probava čim bolj pomagati. Uh-huh. Pa jih kdaj učiteš, če ne zmore, recimo ti pa imaš še veliko moči, pa sta v navezi, ona pa ne zmore, si potem užaljen in zvečer užaljen zaspiš ali ne? Ni tega. Na začetku je po moje bilo ene parka to. To je me sram priznati zares, ker to ni lepa lastnost. Ne, ampak lepo, da priznaš. In je potem bilo potrebno predelati to stvar, ne, zakaj pa sem tak, mislim, kaj pa misliš,
zdaj. Ne? Ja. Da sem zato, ker te ima rada, bo pa zdaj še ne vem, kaj vse je počela. Ne? Še zmeri človek, ne pa tvoje urodje za splezati eno smer. Tako da zdaj se mi ni več tega. No? Uh-huh. Upam, da nisem prenapihnil. Ja, skratka, malo, skratka si rabil to prerast, to... Ja. Oziroma predelati pravzaprav. Ja, ja, sigurno. Ja. Ja. Ti ona pri tem pomagala ali si sam šel skozi to? Ja, pomagala je zihar vsaj v tej meri, da je to pokazala, da je ni všeč. Ja, predvsem to, da ni več dopuščala tega, ne? Ja, mislim, tle je začetek, ne? Ja. In če nikoli ni začetka, nimaš kje začet, kaj boš pol? Ja. ampak neke take spremembe se mi zdi, da pa se morajo pol na koncu tebi skupiti, ne? Uh-huh. To je svobodna volja človeka. uh-huh. No pa kaj je to, kar bi rekel, da je rdeča nit vseh alpinistov? Po tvoje, rdeča nit vsakega alpinista. Ko rečem ti alpinist, ti rečeš kaj? Jaz bi rekla ekstremist. Kaj bi rekel ti? Jaz ne bi rekel ekstremist. Ojoj, težko vprašanje. Ne preveč razmišljati. Povej direktno. Človek je rad v naravi. In ki... To je pohodnik, to je kolesar, to je tekač, ja, to je... Ja, je res. Mogoče preveč znižujem besede in dajem, ali pa preveč mehke besede uporabljam, ja. Ampak... Ja, veš, kakšen imam občutek. Ampak ne samo pri tebi, pri mnogih alpinistih. Kot da nas, ki nismo alpinisti, želite malo obvarovati oziroma izuzeti iz tega kroga, vi ne boste nikoli vedeli, kaj se dogaja tam, kjer mi zares smo, kar mi zares doživljamo. Ja. A da vas ne bi spustili zraven? Ne, da nas obvarujete pred tem, da se res podajete v hude stvari, v nevarne stvari, da to, kar se tam dogaja, je velikokrat na robu, skoraj čez rob in tako naprej, in da nas malo pred tem obvarujete. Mislim, jasno, ne mene kot novinarko, mogoče tvojo, ne vem, neko tvojo sorodnico, ki to prenaša oziroma doživlja tu v ja, dolini, ne? Ja, ok, razumem ta pomislek, ampak mogoče res pač preko ukvarjanja z neko dejavnostjo jo bolj spoznaš. Ja. In zares... Ti je malo bolj samoumevna, ne? Verjetno bolj samoumevna, uh-huh. Ja, ampak se mi zdi, da celoten pomen tega procesa je, da narediš nekaj, kar ja, na začetku izgleda mogoče, nemogoče ali pa komaj mogoče, v nekaj, kar si ti sposoben. Uh-huh. In to je tudi pri vseh ostalih športnih panogah. Tle brez... dvoma gre pri alpinizmu za, kot sva rekla, bolj nevarno okolje, ne? Ampak filozofsko vprašanje, kaj pa je varnost? 100% varnost, da obstaja na svetu? Ne, ampak to je 100%, ampak če govoriva o 50% recimo že, ne? Razumem, ne, ampak... Ne, ampak se nič narobe, jaz zelo občudujem vas alpiniste, ampak me pa res zanima, malo globja slika vsega tega. Razumeš, kaj je tisto, kar te žene, da Razumem. Si alpinist, ker recimo lahko bi bil nek drug športnik, lahko bi bil nekdo, ki bi na drug način iskal ta, ne, ja. Kakorkoli zadovolitev ali karkoli druge. Zakaj ja. Ravno alpinizem? Tle se mogoče lahko dotakneva že našega nezavednega, ki se izžareva prek tega, da tvojemu zavednemu, da polje, v katerem se lahko igra nekje, kjer je tudi alpinizem. Ne? In potem je težko odgovoriti, če to sedi nekje v našem nezavednem. Mm. Jaz težko odgovorim, zakaj točno ta panoga. Nisi pa A to raziskal. A na meji neke patologije ali kakorkoli, kar za neke primere bi sigurno bilo. Ne? Jaz si rad domišljam, da te stvari predelujem pri sebi. Ampak mi še zmeri to okolje, to početje ostaja všeč. Zaradi mogoče nekega tudi uporništva družbi. Kar se mi zdi, da je tudi alpinizem na nek način doskrat bil, ne, subkultura. Zelo čudna, ampak ok. In
s temi vrednotami, s temi zahtevami, ki jih gore imajo, ki so ostale dost nespremenjene, torej čas in podobno, to, da ne moreš imeti vseh ostalih aktivnosti še, recimo jaz si zanalaš nekupen kolesa, pa vem, da je fajn, vem, da so vsi zelo navdušeni, pa tretji teden zlomljeno ključenco, ampak ja. Ne, jaz razumem, da bi mi vzel preveč časa za to in ga nočem razmetavati nekam drugam, ker bi ga rad uložil v nekaj, v kar sem že gradil. In to je pač moja alpinistična pot. Zakaj točno ta, ne vem, mogoče bi se res lahko tudi kje drugje najdel. Ko se postaviš pred goro v tistem trenutku in ko prideš dol, skratka tik pred začetkom, ko veš, da vse pred tabo, vse nedotaknjeno, vse še... In potem, ko si to zaključil, dosegel, zaključil, uspešno, kdaj je boljši občutek, kaj ti prinaša več zadovoljstva? Še neusvojeno ali že usvojeno? Ja, dobro vprašanje. Spomnim se obojega. Oboje ima naboj. Ali pa mogoče sprostitev naboja. No? Sej, pri tistih začetkih, je dober občutek ta, ko vse tisto planiranje, pripravljanje, vsi tisti majhni vprašaji, ki jih moraš doživeti, se začnejo spreminjati v življenje. In enostavno začneš živeti tisto stvar. Ne? In je tako, o, super, to sem zdaj študiral ne vem koliko časa in zdaj sem tle in gremo tamle desno. In dejansko se spremeni v gibe tvoje. In je to nek super občutek, da se stvar začne odvijati. Na koncu pa je predvsem tako mirno zadovoljstvo, mogoče zato, ker si res utrujen doskrat. Približek temu prijetna utrujenost. Vemo vsi, ko nekaj dobrega zase naredimo ja. In ko zaspiš, prijetno utrujenje je res dober občutek. Ja. To je pa najbrž na deseto potenco. Ja, ja, takrat so čist tako v zares tistem v spredju neke osnovne potrebe, hidracija, hrana, spanje, ampak tako je pa nekaj sladkega, nekaj v zadi, ki počas pol prihaja na plan in si sam zadovoljen. A je dober občutek, oziroma kaj bi rad, da ljudje razumajo vas, alpiniste? Ker jaz verjamem, da se vi, alpinisti, mnogokrat čisto upravičeno počutite nerazumljene. Predvsem, kadar pride do kakšnih, recimo, nezgod, a ne, takrat mnogokrat družba odreagira, kaj pa je šel tja gor, kaj pa je rabil tja riniti, pa še družina, pa ne vem kaj, recimo. Mislim, da to mora biti velika frustracija za vas, ki vam je to življenjski slog, ljubezen, karkoli že, usoda, bi jaz rekla temu. Bi rad, da vas ljudje bolj razumejo, ali ti je všeč to, da je nekaj skrivnostnega, da kar samo ti, ki se tako zelo trudiš za to, oziroma ki si tako pripaden temu, veš, kaj to je, se ti razkrije ta skrivnost. Visoki sten. Na prvo žogo bi rekel, da si želim, da bi me vsi razumeli. Se mi zdi, da je to neka taka človekova osnovna potreba. Biti sprejet. Mogoče življenje v plemenu, biti sprejet skupnosti in tako naprej. Tako prv odgovor, tisto prvo, ko te požgečka, je tisto, ja, dejte me razumeti, no, dejte biti isti kot jaz. Ne? Ampak zares je mogoče to pol sam nekako zrcalna slika tebe. Ne? Pač razumi ti druge, da tudi oni živijo drugače in da so se tako odločili. In če tako malo razmišljaš, po svoje si pol hvaležen, ne? Ker če ne bi bila konc gneča povsod, ker jaz lahko zdaj hodim sam in imam svoj mir. Ja. Ne? Ja. Če bi si izbral še, recimo, še eno kariero, recimo, da bi ti je dana, zdaj si star 20 let, 15, izbereš še eno kariero. Bi še enkrat izbral to ali bi želel poskusiti osvojiti še nekaj čisto drugega? Zdaj, ko to veš. Mogoče sem toliko zaplankan, da bi še kar isto izbral. Bi še vedno isto? Ja. Zanimivo, ja. Zato, ker mogoče res vsa polja življenja pokrije. Od tja, kako sem pregovorila, neke estetike, malo umetniškega je zraven, ker to je neko tvoje delo, preplezana smer nekako stane in je, če bi zdaj to zelo napihval,
mečken umetniško tudi. Ne? Mm-hmm. In avtorski dosežek ne? V prvenstvenih smerih. Ma močno športno komponento, kjer pač sam sem športni navdušenc, bi te rekel, pač težko sem brez gibanja. Mm-hmm. In še v stiku z naravo, tako da res je ogromen enega prepletanja. No? Ja. In res ni dolgočasna zadeva. Ja, verjamem. Biti v trenutku nikoli ni dolgočasno, pa tudi, če zgleda vsak korak isti in vsak gib isti na daleč nekomu, recimo, verjamem, da je dolgočasno, pa to res ne mora biti. Ja. Zdaj, recimo, kako bi rekel, ali je usoda alpinista, seveda je zahtevna, ampak ali je lepša, kot je težka? Me razumeš? Jaz, ko gledam Primoža Rogliča, ki se muči, sej tudi on porablja to besedo, ne, po kakšnih teh dolgih, ne vem koliko etapah in tako naprej, se mi zdi, res je težka, res je težka. Kaj bi ti rekel? Je težka ali je lepša, kot je težka? To je zelo nepreverjena informacija, ampak v možganih naj bi bil center za bolečino zelo blizu centra za užitek. Uh-huh. Stimulacija enega torej lahko tudi stimulira drugega in pain for pleasure. Ja, ampak to je potem smo že pri mazohi, ne, pri recimo. Sej ni digitalen svet, je analogen. Ja. Potajanje je iz vsega in ja. Kam se boš obrnil je vedno znova stvar tebe in nekak tvoje odločitve, saj jaz verjamem v neko svobodno voljo. Ne? Jasno. A lahko en teden? A lahko en teden? Ampak hočem reči, da zame je lepša, kot je težka. Ker tudi tisto težko je mogoče zaradi vse te čudnosti življenja na nek način tudi lepo se premagati ja. Napor. Ni slaba stvar. Ne? Ja. A si hotel vprašati, če bi bil lahko en teden primer? Ja, hvala, da si mi pomagal. Recimo zdaj poletje, lahko ležiš na plaži en teden, jasno, ne cel dan in noč, ampak recimo vsak dan, da greš na plažo, mogoče s čovnom kakšno lep plažo najdeš, ampak vsak dan ne počneš nič drugega, samo en teden, 7 dni, pet. Sem se z nekom pogovarjal, ki mi je to izzivalno vprašanje zastavil in sem najprej odmahnul z roko, v smislu, to je neumno, ne? Ampak mogoče spet svetle pri obdobjih, se to spreminja. Uh-huh. Ja, verjetno sem zdaj na nekje 3 dneh, ki so ja, še. Popolnoma prazni. Ne? Ker tudi na eni strani mogoče bolj razumem malo počitek in take uh-huh. stvari. Uh-huh. Po kom pa si ti, recimo, bi rekel, da si se našel v kakšnem svojem predniku ali si čisto samo svoj? V smislu vzornika? Ne, v smislu tvojega karakterja, tvoje... Suf, ne. Tiste, mogoče, daljne prednike, že detke, nisem uspel tako dobro poznati. Sploh ne v njihovih mladih letih, ne, kar jih jaz zdaj živim. Tako da ne bi mogel reči. Uh-huh. To bi mogel koga drugega prašati. Uh-huh. A imaš kakšnega vzornika? Ne, zares ne. Se pa zgledujem po dejanjih ljudi, uh-huh. ker zares pač nihče ni popoln, so pa neka dejanja, ki so jih ljudje naredili, ki so res občudovanja vredne. Ampak alpinisti ali je to lahko tudi filmski igralec ali pa pisatelj? Sigurno je več alpinistov, že samo zato, ker jih boljš poznam. Ne, pač cel moj svet se vrti v to smer, tako da za ostale stvari ne vem toliko. Ampak ni pa omejeno zgolj na to. Uh-huh. Ti je škoda časa za recimo prebrati knjigo, če je ta alpinistična? Tu če je kakšna druga, ne? Ne. Ja. Ni škoda časa. Uh-huh. Oziroma, težko si ga je vzeti, priznam, ampak vsakič, ko si ga, je vredno. Ja. Kaj te zanima še, recimo? Če se boš podal v branje knjige, boš vzel kriminalko, boš vzel roman, boš vzel potopis, boš vzel... Vzgoja otroka. Res? Ja. O, lepo. Ja. Boš res prebral knjigo Vzgoja otroka? Sem jo že. Aha. Pa ne eno. Ampak skratka praktično. Nekaj, kar potem lahko tudi, kot si rekel, spraviš v življenje. Ja. Ja, ta je bolj pač seveda neki
praktični napotki, ampak mogoče ne tako suhoparni kot nek priročnik. Ampak mačkam bolj poglobljeno. No, si se pa našel tudi v enem poslanstvu gorskega vodnika, ne? To je zdaj ena posebna skupina, to niste, vi niste, kako si že rekel? Torej, gorski vodnik, poklic gorskega vodnika, je še kar različen od mogoče tega, kar splošna javnost pozna. Torej, je popolnoma profesionalno ukvarjanje z vodenjem. Temu primerno je tudi usposabljanje, ki je dolgo 3 letnike in potem pripravniška doba, tako da vse skupaj traja tam 4-5 let. In ti omogoča delo, v bistvu kakršnokoli delo v povezavi z gorami. Tudi tisti najbolj zahtevni vzponi, na Everest ali kakorkoli. Je to tudi moj poklic. Ja. A v Sloveniji je veliko gorskih vodnikov? Sam poklic se v Sloveniji nekako pozicionira nazaj v zadnjem obdobju in nekako lovi ostale alpske narode, kjer je to zelo uveljavljeno. Ne? In tudi z tem, da naše združenje je član mednarodnega združenja, pomeni, da je usposabljanje in vse ostalo na popolnoma istem nivoju. Tako da lahko tudi delaš v Franciji, Švici in kakorkoli, nimaš nobenih težav. Sama prepoznavnost je pa pri nas malo še nazaduje. Mislim, zaostaja, pardon. Ja, je zaostaja. V povojih, recimo. Tako je, v bistvu. Ja, in biti gorski vodnik pomeni, da si že sam po sebi alpinist ali lahko gorski vodnik nekdo, ki ima rad hribe? Zahtevnost šolanja te bo verjetno pripeljala do tega, da boš mogel biti alpinist. Ker enostavno je to zahtevno že samo za vpis, za upraviti sprejemne izpite, je zahteven nivo visok in zahteven nivo plezanja, izkušenj in vsega skupaj. Tako da se bo to zgodilo verjetno kot stranska škoda. ja, kot bo prišlo zraven. Ja. Koliko ur na dan povprečno si ti v gorah? Lahko rečeš na dan ali na teden? Zdaj pa na splošno, ne samo kot gorski vodnik, ampak na splošno. To je težko reči, okay, živim na 1000 metrih, a to šteje ali ne? Ne, da, v bistvu ne. Ja. In kaj je pol trening, ker je lahko različen, ne? Samo trenirati s tem, da hodeš v hribe, se mi zdi, da te prepele do neke mere, potem pa rabeš, če hočeš še športno napredvati, še ostale dele sestavljanke pobrati. In, misliš, kaj pa fitness, misliš? Ne, zgolj mačkan druge športe, recimo športno plezanje, pomeni, da si v plezališču, ampak so to hribi, ne za nikoga, no, ne, to, ja. Čeprav je mogoče res podoben, ali pa tek, pa narediš 1000 višincev, sam jih nisi naredil čisto v gorah. Ja. Tako da, ampak no, ampak ja, recimo, če štejemo to zraven. Če štejemo to zraven, je to koliko dnevno? Je to vsak dan 2 uri, ali sem rekla premalo? Čez prst vsak dan 2-3 ure. Odvisen od tega tudi, kaj delaš. Včasih je količina v spredju, pa se res te ure vrtijo. Ne? Če pa imaš neko bolj eksplozivnost, moč ali kakorkoli, se to so neki športni zakoni, pa ne moreš tega delati. Je pa količina manjša, ampak intenzivnost večja. Ja, ne? Ja. Pa pa, če greš pa nekaj splezati, je pa itak lahko spon 20 ur, pa je to eno spon v tednu. Ja. Pa se zelo hit nabere. Točno to. Ja. Že na teden potem, če razdališ, je takoj. Samo je takoj ta vzpon, ja, 2 uri recimo, ali pa 3 na dan. Ja. Še zadnje vprašanje, rekel si, gradiš, ne, to svojo zgodbo alpinista. Kakšen pa je v tem trenutku tvoj cilj? Da ne rečem vizija, ampak cilj. Zdaj, če se neke kratkoročne cilje o temu pogovarjava, potem je to poletna sezona, ki je pred nami, z nekaj usponi v Dolomitih, pri nas pa v centralnih Alpah. V jeseni pa potem odprava v visoka gorstva. Zdaj, glede na situacijo, je mačken neznanega, ampak cilj je Nepal. To. No, to se pravi, imaš plan že narejen praktično do konca leta. Ja. In tako si postavljaš cilje, recimo nimaš ti cilja postati, ne vem,
najboljši alpinist desetletja ali pa recimo, no pač ne. Še te dosežki me zanimajo, no, kako si jih postavljaš. Ne. Ne. Ne, to pa res mi ni prišlo na misel, da bi bil tak cilj. Če bi za neko daljše obdobje govoril, bi rekel, da si želim še nekaj let ostati na nekem takem ali pa seveda želja še malo višjem nivoju ne, ukvarjanja s tem. Super. Zelo si mi približal res to pot alpinista, tako da prav hvala ti no, za to. Ja, ni za kaj. Generalni pokrovitelj oddaje je trgovina Annapurna.